Vsak dan je spraševala, če pismo je prišlo od njega, ki je rekel, da ljubi jo zvesto. Vsak dan ji pošta reče, oj, tekle pisma ni, morda je že pozabil, kaj je govoril ti. Oddajte svoj glas za ansambel Hopla na 090-6767 in pritisnite številko 4. Izmed vseh, ki boste glasovali ta teden, bomo izžrebali nekoga, ki bo prejel digitalni fotoaparat. Konec meseca maja bomo izmed vseh, ki bodo glasovali pretekli mesec, izžrebali srečnega dobitnika vikend paketa z letalom v Splitu.